Desetka. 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 Dragi poslušalci in poslušalke, prav lepo pozdravljeni v oddaji Šolska desetka. Oddaji Šolskega centra Velenje. Danes sta z nama v studiju nadaljavo dva dijaka mehatronike. Reči piši dva mehatronika. Z nama sta Matija Drolc in Aljaš Golob. Z vami, kot v vsaki oddaji, pa Ana Repas in Gabr Čuješ. Vi pa prisluhnite naslednjim desetim vprašanjem naše šolske desetke. Že prej pa sem omenila studio nadaljavo. Našo oddajo zaradi trenutnih razmer snemamo nadaljavo, zato nam ne zamerite, če bo zvok na trenutke malce drugačen. Preden pa se posvetimo našima mehatronikoma, pa sledi še malo glasbenega premora. Danes v našem studiu nadaljavo prisluhnite predstavitvi programa Tehnik mehatronike. Z nama, kot sva že povedala, pa sta dijaka Aljaš in Matija. No, Matija, povej nam, zakaj si se odločil za program Tehnik mehatronike? Kaj je bilo tisto, kar te je najbolj pritegnilo? Ja, za ta program sem se odločil, ker ponuja veliko možnosti zaposlitve in ker tudi mislim, da bo tehnologija in vsa elektronika v prihodnosti temeljila in prevzela ves svet. Ja, zagotovo bo to svet elektronike in elektrike in še računalnikov. Aljaš, danes je govora o programu Tehnik mehatronike. Koliko let pa traja omenjen program in kaj vse ponuja? Program je tehničen, torej traja 4 leta, ponuja pa veliko praktičnega pouka ter vse, kar ponujajo ostali tehnični programi. Pa se veliko naučite. Kaj konkretnega si bi rekel, da si se ti naučil do sedaj? Pri pouku se naučimo veliko praktičnih, praktičnih zadev, kot so praktični predmeti. Do sedaj smo se naučili piliti ter špajkati, v prihodnosti se bomo pa naučili še več. Pa so bila tvoja pričakovanja, ko si se vpisal v ta program, takšna, ali si pričakoval, da se boste učili kaj drugega? Moja pričakovanja so zaenkrat bila izpolnjena. Matija, pa če pogledamo še malo v prihodnost, kakšne so zaposlitvene možnosti po koncu šolanja? Kaj v bistvu postaneš? Kakšen naziv pridobiš? Ja, po koncu šolanja z splošno maturo pridobim naziv tehnik mehatronike, kar pomeni, da lahko že grem v podjetje in se zaposlim. Možnosti za zaposlitev pa je zelo veliko, saj v programu mehatronika delamo tako na strojnem področju, kot so varjenje, piljenje, kovanje, in tako kot na elektropodročju, kot so, ne vem, krmiljenje robotov in vse, kar je povezano z elektroniko. Tako da je možnosti za zaposlitev res ogromno. Mi pa si pridobimo malce glasbenega premora in se vrnemo v šolsko desetko takoj po kratkem glasbenem premoru. Smo nazaj v radijski oddaji Šolska desetka, kjer danes predstavljamo izobraževalni program Tehnik mehatronike. Z nami in vami pa sta še vedno dijaka elektroračunalniške šole Velenje, Aljaš in Matija. Aljaš, pa če vprašam tebe, kaj je tisto, zakaj bi ti dijakom rekel oziroma priporočal, naj se vpišejo na elektroračunalniško šolo program Tehnik mehatronike? Tehnik mehatronike je program za bodoče dijake, ki zanima strojništvo ter elektrotehnika in tudi malo informatike. No, Aljaš, kako pa je videti pouk mehatronikov? Poteka v kakšni posebni učilnici oziroma kakšno orodje sploh uporabljate? Večino praktičnega pouka poteka na medpodjetniškem izobraževalnem centru. Poteka v posebnih učilnicah, odvisno od predmeta. Elektrotehniški del poteka v elektrotehniških učilnicah. Tam uporabljamo orodje, kot so spajkalniki, multimetri in podobne stvari. Strojni pouk pa poteka v učilnicah, namenjenih za strojništvo. Tam pa uporabljamo pile, stroje, kot so reskalni stroji, stružnice in podobno.
Matija, imate pa tudi praktično usposabljanje z delom, to pa je praksa, ki poteka v podjetju in ne v teh strokovnih učilnicah, ki jih je prej omenil Aljaž. Kje in kako poteka pa praktično usposabljanje z delom v podjetju? Ja, praktično usposabljanje z delom poteka v drugem in tretjem letniku, kjer se dijaki za 2 tedna odpravimo v podjetje, katerega pošljemo prošnjo za opravljanje tega dela, in potem 2 tedna v podjetju pridobivamo delovne izkušnje iz naše stroke. In s tem delom se tudi veliko naučimo in znanje, ki ga dobimo v podjetju, nam pomaga tudi pri nadaljem šolanju. Dragi poslušalci, ne preklapljajte, kajti mi se vrnemo takoj po glasbenem premoru. Smo naprej v radijski oddaji Šolska desetka. Vi pa poslušate današnjo predstavitev izobraževalnega programa Tehnik mehatronike. Prej smo govorili o praktičnem pouku. Aljaž, nam lahko opišeš, kako to poteka pri vas? Kaj pravzaprav spoznavate pri praktičnih predmetih? Praktični pouk poteka odvisno od učitelja. Pri vsakem učitelju malo drugače, ampak na splošno pa na začetku ure dobimo nalogo, ki jo moramo opraviti. To pa je lahko, da moramo na primer narediti neki izdelek ali pa narediti kakšno meritev. Pri praktičnih predmetih bolj ko ne spoznavamo stroko ter kako naj bi izgledalo delo v podjetju. V višjih letnikih pa se lahko mehatroniki specializirajo za eno izmed stvari, ki jih ponavadi zanima. Matija, povej nam, zakaj vse se lahko specializira mehatronik? Ja, lahko se specializira za strojni del, kjer so predvsem CNC-ji, oblikovanje kovin, varjenje, stružnice in reskanje, ali pa v elektrosmer, kjer je krmiljenje robotov, izdelovanje vezi in različne te tehnološke stvari. Zakaj si se pa ti specializiral? Ja, nekako me bolj vleče v elektrosmer, saj mi je elektronika nekako bolj zabavna in tudi se mi zdi, da bo mi bolj koristila v nadaljem življenju. Zagotovo je veliko smeri, kamor lahko v bistvu greš in se sprobaš. Aljaž, ti pa mi povej, ali skozi izobraževanje pridobite dovolj znanja, da bi lahko sledili trendom v industriji, ki se tako hitro razvija? Kljub temu, da med poukom pridobimo veliko znanja, ga zagotovo ni dosti, da bi sledili čisto vsem trendom v industriji. Tako da, če želimo slediti trendom v industriji, se moramo izobraževati tudi doma. Gotovo in sedaj čas karantene je pravi čas, da si mogoče kaj pogledamo in se naučimo kaj tudi sami. Za oddajo Šolska desetka pa se vrnemo takoj po glasbenem premoru. Pa smo nazaj v še zadnjem delu radijske oddaje Šolska desetka, radijske oddaje Šolskega centra Velenje, kjer danes gostimo 2 dijaka elektroračunalniške šole iz programa Mehatronike. Kot smo že v preteklih oddajah povedali, ko smo predstavljali še 2 programe elektroračunalniške šole, tudi ob zaključku izobraževalnega programa Mehatronik, tehnik mehatronike, sledi matura. Po opravljeni poklicni maturi pa se odpro vrata za naprej. Matija, pa nam ti povej, kot dijak zaključnega letnika, kakšne so možnosti študija za naprej po končanem srednješolskem izobraževalnem programu mehatronike? Ja, po končani poklicni maturi seveda že pridobimo naziv tehnik mehatronike, s katerim lahko gremo v podjetje na delo, lahko pa se odločimo za nadaljni študij. In sicer poklicna matura nam omogoča študij na višjih ali visokih šolah. Če pa se odločimo za 5. predmet, lahko opravljamo tudi splošno maturo, ki nam omogoča študij na univerzitetnih programih. Kakšen program pa tebe zanima, če boš šel naprej študirati? Najverjetneje bom šel kar na visokošolski program v Ljubljano. Super in veliko uspehov. To je bila današnja predstavitev izobraževalnega programa Tehnik mehatronike. Poslavljamo se za vas z oddajo Šolska desetka, a samo do naslednje oddaje.
Z vami so bila Gaber in Ana, z nama pa Matija in Aljaž, bodoča mehatronika. Hvala, da ste si vzela čas in prišla v tole našo šolsko desetko. Vi, dragi poslušalci in poslušalke, pa nam prisluhnite v naslednji oddaji Šolske desetke. Na sporedu bo nova predstavitev enega izmed izobraževalnih programov na Šolskem centru Velenje. Do takrat pa vse lepo in nasvidenje. Desetka! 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 Desetka!